Tukaj je kletka in ona je tam. In zdaj študira. A ne, zdaj se odloča, da ne bo šla. Ne bo šla. Zdaj šla malo nazaj noter. Zdaj se umiva. Ta gleda. Ta je še vedno nekako čudežno tukaj. Požgana španska nadevanka. No, pej zdaj, no. Pej zdaj. Zdaj bo skočila na tole belo. Standard. A ne bo, še ne bo. Odločila se je, da še ne bo. Aha, no. Zdaj zbira pogum, zdaj le, tukaj je miza. Aha, evo, šla je. Gremo še enkrat.